Ja, to je tak slovenski, se mi zdi, obrazec, da zato, ker se spodobi, moraš vse potrpeti, vse požreti, vse sprejeti. Ne verjamem, da smo ljudje bitja, ki se jih da dresirati. Ljudje v bistvu so lačni neke pristne iskrenosti, zato da se lahko počutijo normalne. Lepo te pozdravljam v podcastu Zadihaj, kjer se na preprost in razumljiv način pogovarjamo o duševnem zdravju. Današnji pogovor še kako sede v ta decembrski čas. Hvaležna sem, da lahko gostimo Alberta Mrgoleta, psihologa, psihoterapeuta in avtorja knjižnih uspešnic. Govorila bova o izzivih, ki jih za duševno zdravje predstavlja ta zimski čas in praznični december. Raziskala bova oblike pomoči, ki so na voljo pri nas, kako poiskati primerno in kako se med seboj razlikujejo. Albert, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši dnevni sobi. Zdaj smo v teh zimskih mesecih, jesen je že nekako skoraj za nami in so še posebej zahtevni za naše duševno zdravje. Mnogi poročajo o poslabšanju počutja, o otožnosti, tesnobi, anksioznosti, tudi depresivnih razpoloženjih. Pa me zanima, katere težave opažate vi v svoji praksi in kaj so razlogi zanje po vašem? Mogoče najprej ta jesensko-depresivni čas. Zdaj jaz tako gledam, če si mi dovolimo, da neki zunanji dejavniki vplivajo na nas, pa smo seveda dovzetni, že poimenovanje depresivno, tako, ampak tukaj mislim, da je zelo odvisno od tega, koliko smo mi, jaz uporabljam besedo odporni, ali pa notranje trdni, recimo. To seveda pomeni, da moramo imeti neke vire, na katere smo pripeti, s katerimi si mi lahko pomagamo, da nekako zbalansiramo. Ja, jaz se tudi zbudim zjutraj čemeren, recimo, ali pa sred noči me zbudi nek zvok, pa bi spal, ampak pol, recimo, imam nukinjo, ker imam en mesec zdaj, da sem čisto navdušen. No, čestitke. In je to čist privzdigne, recimo. Se pravi, če imamo mi neke te regulatorje, nekaj, s čimer si pomagamo, najti nazaj ravnotežje, bomo seveda lažje. In večinoma tisti ljudje, ki tega ne uspejo ali pa nimajo teh mehanizmov, tistim je pol težko. Tako da ja, to je mogoče, kar se tiče tega časa zimskega, turobnega in tako naprej. Ja, če gledamo te skandinavske nadaljevanke, ki je zdaj skozi noč, res je turobno, ampak dolžina dneva ne bi tudi vplivala na to. Eni se znajo zregulirati, recimo. Zdaj druga stvar, kaj pa jaz srečujem recimo v svoji psihoterapevtski praksi, recimo na temo mlajših odraslih, ja, to pa mogoče malo širša tema. To je neko obdobje, spet značilno razvojno obdobje, ko nekako moraš zapustiti, da rečem, to varno domače gnezdo in iti v samostojnost. In se mladi srečujejo z nekimi izzivi, na katere absolutno niso računali, niso opremljeni nikoli v življenju. Ni bilo treba plačevati položnice za elektriko, pojma nimajo, kaj je to, poskrbeti za to, da imaš poln hladilnik, pa zasluži denar za to, da preživiš. In veliko enih stisk. Eni že na pragu tega ne dokončajo recimo neke, da rečem, šole, ki bi mogli stopiti v samostojno življenje. Velike teh
nekih občutkov neustreznosti, neopremljenosti, nizka samozavest, ne znam se zase postaviti. To se vleče že prej, že v, da rečem, zgodnje adolescentno obdobje. Ne vem, kaj bi sploh počel, nimam stika s sabo, ne vem, kaj me veseli. To je, da rečem, ena plat. Pol so neki novi izzivi, recimo s partnerski odnosi, niso opremljeni pravzaprav za neke, da rečem, dolgotrajnejše partnerske odnose in jih to skrbi. Pol eni opazujejo starši in od te bližnje odnose in rečejo, pač jaz tako nočem živeti, ali pa jaz ne bom cele dneve delal, pa nič imel od življenja, recimo. Tako da tle se pojavljajo neke tudi depresivna stanja, stiske, tudi travmatične izkušnje. Kaj se jim delam, recimo, čisto posebna kategorija, mladi, ki so preboleli raka. To pač je neka nova dimenzija v mojem delu, kjer me učijo, kaj pravzaprav to prijeti se za najmanjšo bilko upanja, pa živeti. Ne vem, če te primerjam s tistimi, ki, da rečem, morajo ob vsej podpori samo zleteti z gnezda, so to neke čez druge razsežnosti. Ampak si predstavljam. Tako rekel bi, da pravzaprav nič kaj zelo posebej, kot pač v drugih razvojnih obdobjih. Ampak je ta specifika tega osamosvajanja, mogoče neopremljenosti ali pa nekega strahu ali pa neke tesnobe za stopiti v življenje. In mogoče, kar bi se mi zdelo pomembno omeniti, da je tesnoba, anksioznost mogoče lahko nekaj, kar je na površju, kot ena megla, ki prekriva te resne, konkretnejše težave, s katerimi se soočajo, in da je fino pogledati pod to meglo, kaj se zares skriva za temi čustvi, občutki. Ja, ljudje, ki pridejo po pomoč, so navadno v stiku z neko, z nekim aktualnim občutenjem. Nimam več volje, ne morem spati, nemiren sem, depresiven sem, kakšni imajo še kakšne hujše misli ali pa nagnjenja. Tudi predvsej se, da rečem, to lažijo z nekimi substancami, da bi zregulirali neke občutke. In tukaj jaz pač sem v čustva usmerjen in dojemam, da imamo pač plasti, ki jih je treba nekako razgrinjati in nekako, da rečem, odkrivamo, kaj je pod nekim občutkom, kaj so neke zgodbe, in pač navadno dosti hitro pridemo pol do nekega bistva. Zdaj, glede na to, da smo v decembru, ta je za večino prazničen, poln pričakovanj, načrtovanj, družen s prijatelji, družinami. Za marsikoga pa je to nekaj ravno nasprotnega. Zdaj, omenila sem pričakovanja. Če se mi v sebi počutimo, da tem pričakovanjem ne moremo zadostiti zaradi nekega občutka osamljenosti, izoliranosti, ali pa nam to preprosto ni blizu, kako se soočati s tem? Po eni strani je zdaj ta, da rečem, družbeni pritisk je zelo močen, ta industrija z vsemi temi že par mesecev prej napada. Zdaj ne vem kaj, neko doživetje, neko ekstazo, da se bo nekaj zgodilo, da ko bo novo leto ali pa ko bojo ti prazniki, bo pa zdaj pa nekaj ne vem kaj. In kot verjetno pri vseh drugih vplivih je vprašanje, kako smo odporni do tega, oziroma koliko smo reflektirani, ali pa koliko mogoče kritično razmišljamo
koliko se pustimo vplivati, koliko stojimo mi na nekih svojih prepričanjih ali pa koliko smo v stiku s sabo, recimo. Zdaj, če ne vem, nimamo doma dobrih odnosov in je praznovanje vsako leto isti stres, vsako leto se skrigamo, vsako leto je štala. Seveda je pol nekako mogoče na nas, zdaj, če govorim iz perspektive nekega mlajšega odraslega, je vprašanje, a bom jaz sebi, ne vem, privoščil to, da ponavljam, da hodim na ta družinska praznovanja in se stresiram, ali pa si bom privoščil kaj lepšega, recimo, kaj drugačnega. To seveda zahteva zdaj neko trganje vezi, pa ne mislim zdaj na neke nasilna dejanja, ampak velikrat je to, da kaj so jim starši, so zgodbe, kjer so starši bili zelo močno vpeti v neko odločanje, v neko vodenje, vedenje, in so otroci zelo pod tem pritiskom, kaj bojo starši rekli ali pa kaj oni pričakujejo, moramo slediti temu, pač mama bo užaljena, če ne pridemo na božično večerjo. Ali pa, čustveno izsiljevanje, ne? Tudi je polno tega in to so neki izzivi, ampak jaz to vidim zdaj spet, lahko naredimo dramo iz tega, lahko je pa to res neki izziv, da nekaj spremenimo v življenju, pa rabimo mogoče malo več poguma, malo kaj tvegamo, kaj novega, na tak način se pač učimo. In mogoče to, da se zavedamo tega, da tudi to je en proces, tudi ko se odločimo, da je nečesa dovolj, da si damo ta čas, in da si dovolimo, da kdaj naredimo kaj drugače, kljub temu, da so pričakovanja drugačna, ker konec koncev odnosi v družinah so najrazličnejši, tudi kaotični, in vendar potem sedamo za isto praznično mizo, zato ker se spodobi. Ja, to je tak slovenski, se mi zdi, obrazec, da zato, ker se spodobi, moraš vse potrpeti, vse požreti, vse sprejeti. Ja. Mislim, da ni zmeraj to, da rečem za duševno zdravje ali pa za naše, ne vem, čistko zdravje najboljše. Kje je tako, da pravzaprav mladi vzgajajo starejše? Da mlajši postavijo, da rečem, nek nov model in pol ali starši odreagirajo užaljeno in kakšno leto pol pač se ne družijo ali pa ne govorijo, ampak se pol nekako zregulirajo navadno. Pa jaz mislim, da v ozadju ali pa v bistvu povsod je to, da smo navezani, da v bistvu rabimo drug drugega, da nam ni fajn, če smo z bližnjimi v nekih napetih odnosih. In navadno pač jaz vidim, da so ljudje še zmeraj toliko zreli, da nekako jamejo ta duh povezovanja. Tudi če so neke stare zamere ali pa neke zgodbe, ki so rekli, nikoli ne bom šel čez to. Jaz mislim, da ko ljudje nekako dozorijo, jaz rečem temu, ko stopijo v držo odraslega, da pol vidimo, da ima vsak nek delež, da nismo zlonamerni, da nismo slabi, da so bili to neki nesporazumi ali pa da so različni vzorci prepričanja in tako naprej. In da pač nimamo prav veliko teh bližnjih ljudi in da se rabimo. Čisto preprosto. In stopiti v to stanje odraslega se mi zdi zelo pomembno, ker smo večkrat kot v enem peskovniku, svojimi vrstniki, otroci. Zgodbe, ena 17-letnica samomorilna, ko je pač hodila k meni
je imela zelo veliko čez mamo zapovedati in je bilo tako videti, da pač ločitev, grda ločitev, nerazumevanje, ta občutek takrat, ko sem te najbolj rabila, te ni bilo zame. Ja, tako, dosmrtno ne bom ji odpustila, ne, in pol čez nekaj let je v bistvu dozorila nekako do tega, da je odprla to možnost, da ima mama verjetno tudi neko svojo zgodbo. Sta prišli na pogovor. Tako, ne, in je v bistvu bila pripravljena poslušati to mamino zgodbo, ki je bila taka, da je ona zgubila otroka in da pač jo je to toliko prizadelo, da ni mogla tej hčerki posvetiti toliko energije oziroma toliko te skrbnosti. In, se je nekaj zgodilo, ni zdaj, da sta postale, da sta vse zacelile, ampak nekako je bilo eno, jaz se rečem temu, dostojno spoštovanje. Zgodbe ene, zgodbe druge. Pač tiste čustvene rane, pa te nezaceljene potrebe so pa seveda ostale. Pa jih je, da rečem, lepa zgodba. Našla je pač enega fanta, s katerim je to nekako živi zdaj eno tako lepo življenje. No. Tako spodbudne zgodbe potrebujemo, se mi zdi. Je fino, da jih slišimo, tako da hvala, ker ste to podelili. Jaz bi se mogoče še vseeno na ta praznični čas vrnila tudi v duhu teh zunanjih pritiskov. Prej v začetku ste omenili, se pravi, vse to, kar nam ta praznični čas in vsi mediji ponujajo, nagovarjajo, je zelo podobno tudi na družbenih omrežjih, predstavljanje teh idealov, kako bi naj ti prazniki izgledali. Vse harmonično, bleščeče, svetleče, skratka v najlepši luči in si predstavljam, da to zna nagovoriti marsikaj v nas samih, ko to spremljamo. Imate kak komentar mogoče na to? Mogoče bom šel na v bistvu način dela, ki ga imava z ženo, po tej knjigi Štekani najstniki in starši, ki štekajo, pač zelo veliko delava starši odraščajočih. In naj način je tako, da rečem, brutalno iskren. In tukaj je nekaj zelo podobnega. Ljudje v bistvu so lačni neke pristne iskrenosti, zato, da se lahko počutijo normalne. Vsi ti ideali, se pravi, slikamo, kako smo se imeli fino, ampak to, da smo se pa pol skregali, ali pa da je pač neka napetost nastala, pa neko nezadovoljstvo, pa o tem pa ne govorimo. In to so neke fasade, ki so jih vsi polni. Ampak vsi pol seveda vedo, da nekje to ni res. Nastane neka stiska, zdaj pa jaz nisem idealen, recimo, ali pa nisem popoln. Ampak to so neke utvarje, jaz rečem, da naš ego se dela neka pričakovanja in potem smo razočarani in je to v bistvu zgodba našega ega. Tako da koliko zdaj verjamemo tem zgodbam, koliko smo, povezani z neko svojo in iskrenostjo in neko avtentičnostjo, skratka, koliko smo v stiku s tem, kar je pristno. In je zdaj spet, če smo sami v tem, če smo osamljeni, če nimamo prijateljev, s katerimi bi lahko delili, pa bi videli, da imajo oni podobne zgodbe, se pravi, rabimo neke iskrene odnose, neke spet pristne odnose. To je nek okvir za to, da si rečeš, vse sem normalen, se tam tudi to dogaja, tam se tudi skregajo, ali pa tam pa tudi ni vse idealno.
Ne, to nam, v bistvu to rabimo, ne, da nekako normaliziramo to, ker če gledaš recimo, kaj sem, razne, ne, te skupine, ne, tematske skupine, slej ko prej iz komentarja vidiš, da ne vem, tisti, ki so zelo pametni, jaz rečem, ne, nekaj manjka, nekaj kompenzirajo. Ne. In tega se je zelo pomembno zavedati in pomaga se mi zdi, pri tej distanci, ki je zelo zdrava, ker na koncu koncev lahko vse to uporabljamo tudi, je lahko koristno, ne? Važna je neka distanca do tega in pa kako se s temi vsebinami identificiramo, ne? Jaz pač sem otrok analogne dobe, ne? In jaz sem do tega digitalnega sveta prišel, da rečem, kot fasciniran, kaj tehnologija vse omogoča. Ko, ne vem, sem iz pisalnega stroja preklopil na računalniško tipkovnico, ne, pa sem lahko brisal, ne da bi mogel Edix uporabljati, recimo, ne, to je moj svet, ne, ampak še zmeraj pa odnose gledam kot, da rečem, analogne, ne morem jih gledati, ne verjamem v komentarje, ne verjamem v zgodbe, ki so lahko prirejene, pofejkane in tako naprej. A potem pišete fizične voščilnice za praznike in ne elektronski? Če jih, ampak to je moja šibka točka, tako da mogoče bi to preskočila. Se izogibam pa seveda tem, po mailu pa na 100 naslovov. Ok, zdaj ljudje se sicer razlikujemo zelo med seboj, pa vendar v večini poiščemo pomoč prej, ko boli telo in šele kasneje, kadar boli duša, bi rekla. Kako lahko prepoznamo prve znake, da potrebujemo za res neko dodatno pomoč strokovno, kdaj se obrniti na strokovnjaka? Ja, jaz tukaj tako gledam, da ne funkcioniramo v bistvu v nekem ravnotežju. Oziroma imamo nek notranji, zdaj ne vem, jaz si predstavljam kot nek tok, kjer teče voda, ne? In zdaj tukaj se marsikaj dogaja, ampak dokler ne prestopi bregov, se znamo mi v sebi zregulirati. Se pravi, pridejo stresni dogodki, pridejo težki trenutki, pa veseli, pa vse, pa slab dan, pa tako naprej. Ampak dokler se mi nekako zreguliramo, se pravi, dokler jaz lahko funkcioniram, ne vem, dokler se držim za neko upanje, dokler imam ljudi okoli sebe, s katerimi lahko skomuniciram, so to pač neki regulatorji, ki mi, da rečem, pomagajo, da živim. Če pa se zgodi, da padem ven iz nekega, da rečem, občutka funkcionalnosti, iz nekega občutka, jaz pa ne zmorem več tega, to je pa zdaj pretežko, ali pa ne vidim smisla, se ukvarjam z nekimi, ne vem, takimi morbidnimi mislimi, zgubim neko upanje. Ja, navadno je to povezano tudi z nekimi telesnimi občutki, da ne vem, ne morem spati, ker tako brez razloga, recimo, dolgo časa, recimo, ne. Ja, nimam več apetita ali pa se prekomerno najedam, recimo, ne. Skratka, nekaj, kar je ven iz mojega balansa, in tega ne morem zregulirati, ne. Je to verjetno znak ali pa že kar alarm, da je smiselno poiskati pomoč. Danes sva nekajkrat omenila pojem regulacije. Za tiste, ki morda tega ne razumejo, bi lahko čist na kratko mogoče povedali, razložili, kaj to pomeni in kaj so tisti zdravi načini regulacije. Prej ste omenili enega od nezdravih, to je recimo konzumiranje različnih substanc.
Ja, to je zdaj, da rečem, v naših vodah popularen koncept. Nekaj zadnjih let smo to odkrili. V bistvu naš živčni sistem, tako kot sem rekel prej, je v nekem stanju, da rečem, ravnotežja. To čutimo kot neko notranje ravnotežje. In potem se nekaj zgodi, pride nek stresen dogodek in se mi vznemirimo. Zdaj, to vznemirjenje včasih, da rečem, se samo poleže, to je, da uravnamo mi stopnjo naše vznemirjenosti sami, kdaj pa pač ne gre. In regulacija je to, da kako pridemo iz tega stanja, da rečem, prekomernega vznemirjenja nazaj v to notranje umirjeno ali pa uravnoteženo stanje. Zdaj, recimo čustva so tista, ki tukaj igrajo glavno vlogo. Jeza verjetno je prvo tako čustvo, ko mi nekaj sem si zamislil, zdaj recimo, kakšno darilo bom kupil svoji izbranki in grem to iskat in tega darila nimajo in me vrže iz tira. In zdaj seveda, če imam jaz nek način, kako se zregulirati, to ne pomeni, da si govorim umir se, ampak to ni regulacija. Ampak regulacija je to, da jaz pridem v stik z zavedanjem, recimo, kaj se mi sploh dogaja, da recimo ozavestim, zdaj sem popolnoma nemočen, tako zelo si želim razveseliti in pletem film, zdaj pa mi je čez zmanjkalo idej in sem v stiku s sabo, postanem v bistvu jaz krmar svojega tega psihičnega sistema ali pa celega telesnega sistema. In vem, kaj rabim, recimo. Kaj pa vem? Imam prijatelja, da mu rečem, zdaj sem pa toliko obedel, čist sem zgubil tla, ne vem, kaj ne naredim. Recimo, to je način regulacije. Dojenček se regulira z stikom. Mi smo kot ljudje, da rečem, nastali preko vseh teh, da smo slišani, da imamo očesni pogled, da imamo telesni stik, da nežen glas, recimo, tudi melodija. Polno je teh načinov, kako se mi nekako uravnotežimo nazaj. To seveda je koristno, da poznamo oziroma uporabljamo pri otrocih, recimo, uporabljamo besedo koregulacija, oni rabijo odraslo osebo, stabilno, trdno, varno. To so zelo pomembne besede, ki pomagajo k temu, da se zregulirajo. Se pravi, če prav razumem, nekako razvijati to sposobnost opazovanja samega sebe in če nimamo nekih notranjih mehanizmov, da vsaj poskrbimo za to, da se reguliramo recimo na način raznih tehnik, čuječnosti, mogoče meditacije in pa na koncu koncev mogoče tudi na tak način, da prosimo za objem. Ja. Objem je nekaj zelo drugače kot pa neka tehnika. Če sem jaz, da rečem, ven iz ravnotežja, pa da rečem, grem, se rekreirati, oziroma da bom eni rečel, da bom dal skozi znoj stres ven, je to na ravni tehnike ali pa telesne tehnike lahko, da deluje. Ampak če sem jaz v neki stiski, oziroma če je ta moje stanje, da sem ven iz ravnotežja, na podlagi, kaj pa vem, nekega zapleta mogoče. Mogoče v službi nekaj, da mi je nekdo rekel, da nekaj nisem dobro naredil in jaz kot perfekcionist se mi podre svet. Takrat bom jaz verjetno rabil točno to, da
imam človeka, na katerega se lahko naslonim. Objem je v bistvu tukaj, sem zate, razumem te, ne vem, tako kot si ok. Polno teh sporočil, ki pomagajo recimo regulirati. In ja, pri regulaciji mislim, da tukaj se dva koncepta malo, bom rekel, kregata. Eno verjamemo, da so tehnike, tiste, ki nam bodo pomagale k lepšemu pa v srečnejšemu življenju. Ampak jaz mislim, da je življenje malo bolj komplicirano, da rabimo imeti in zavedanje tega, kaj se nam dogaja, tudi nekako biti v stiku, kaj so naše potrebe, in tukaj se srečamo z odnosi z drugimi in naše socialne veščine, ne vem, krog, na katerega se lahko zanesemo. Ljudje, ki so nam, ne vem, vir moči, in seveda mnogo drugih stvari, ki so naš vir moči. Jaz doživljam, da v zadnjem času tema duševnega zdravja in govoriti o tem ni več tako veliki tabu, kot je to bilo včasih. Me pa vseeno zanima, kaj rečete ljudem, ki še vseeno čutijo v zvezi s tem nek sram, mogoče strah, se bojijo govoriti o svojih duševnih težavah. Kaj je vaše sporočilo takšnim ljudem in kako si lahko pomagajo, da vendar to storijo? Mogoče poimenovanje tukaj predvsej vpliva. Če rečemo duševne težave, ali pa jaz se zelo izogibam poimenovati nekaj kot problem. Tudi ima tako težo. Če rečem, jaz imam duševne težave, nekako mi to ne gre. Če to drugače poimenujemo, se pravi, ne vem, sem trenutno v neki stiski, pomeni, da je to nekaj začasnega in da ima to neko, da rečem, perspektivo, da se iz tega da priti ven. Tako da jaz skušam nasloviti na tak način, da ta pojem dobrega upanja mi je zelo pomemben, se pravi, nekako v tem smislu nasloviti, da se stvari dajo rešiti, odložiti, spremeniti. In ja, kaj jaz vem, tisti, zdaj, če razmišljamo o nekih mlajših odraslih, nekako tako naslovimo. Jaz sem se znašel v neki situaciji, ko sem zdaj ostal zataknjen, razšel sem se po 7 letih in ker zgubljam smisel, pa bi rabil, ne vem, eno pomoč, da se spravim ven iz tega stanja. Pa je že tukaj noter, luč na koncu tunela, ker je neka želja, spravil bi se rad ven iz tega stanja. In ko enkrat začutimo to težnjo, to željo, da se spravimo ven iz tega, tako kot ste rekli, kam se obrniti po pomoč? Se pravi, kako poiščemo primerno strokovno pomoč, kako vemo, na koga od strokovnjakov se naj obrnemo, zdaj, ali je to psiholog, psihiater, psihoterapevt, vsak z neko svojo vlogo in obliko pomoči. Če lahko mogoče opišete, kako se te pomoči med seboj razlikujejo. Ja, tle pri nas zaenkrat smo še da rečem, v času, kjer ni čisto jasno urejeno. Sploh pač zdaj ta zakon o psihoterapiji, ki nažalost, da bi stroko krepil, stroko drobi. In mislim, da so ljudje malo zmedeni. Ja, obstajajo psihologi, klinični psihologi, ki, da rečem, so usposobljeni ali pa se ukvarjajo z fenomeni, ki zadevajo psihično delovanje. Zdaj, če je to, lahko so to čustva, lahko je to spomin, lahko je to samozavest, lahko so to socialne veščine.
športni psihologi pomagajo tem športnikom, da nimajo treme, da boljše nastopajo. Skratka, psihologi imajo svoj, da rečem, svoj krog delovanja. Zdaj, če grem na psihiatre, psihiatri so zdravniki, ki so specializirali področje duševnih bolezni, in imajo ta medicinski model, jaz bi rekel, oni so podprti s tem, da uporabljajo tudi zdravila. Zdaj, nekateri med njimi, med njimi so taki, ki so tudi psihoterapeuti. Zdaj, psihoterapeuti smo tisti, ki lahko zdravimo z besedami, ali pa pogovor je naše sredstvo. Obstaja kup nekih drugih terapeutov, ki niso priznani, ki jih naslavljajo kot neki šarlatani, ampak vsak ima neko, da rečem, svoje orodje, svoj pristop, vpliva na neke spremembe. In jaz sem tukaj pragmatičen. Jaz bi rekel, da vsak, ki je v stiski, nekako noter v sebi čutiš, imaš nek instinkt, kaj rabiš. In ko v bistvu srečaš, in to nimamo, težko je sploh nasloviti to, ker ideja je, da bi imeli nek spisek, pa da bi pol rekel, ta pa ta je dober, ali pa ta ima toliko točk kvalitete, k temu bom šel, ampak se ne da. Ne da se na ta način. Ker v bistvu vsak odnos je nekaj posebenega in tudi vsak terapeut, ne sede vsak terapeut vsakemu. Mogoče tu na tem mestu vprašanje. Večkrat slišim, ali lahko grem na prvi pogovor k več različnim terapeutom in kako vem, da je to bom rekla, oziroma da sem se odločil prav. Kaj je tisto, kar je? Jaz mislim, da je to občutek. Zdaj, jaz težko govorim o drugih, ker pač nimamo tega, da bi se hodili gledati, kako kdo dela. Ja, razumem. Tako da lahko povem, kaj meni povejo, ko pridejo k meni, ne vem, kaj mi je pomemben jim je recimo občutek, da so slišani, občutek nekega razumevanja, neke empatije, mogoče neka človeška toplina. Kaj sem jaz dejansko sem se znebil te želje, da bi bil jaz dober terapeut in da bom zdaj nek svoj ego izživljal v teh srečanjih, ampak sem res fokusiran na tistega človeka, ki je z mano v neki stiski in pač to rečejo, da to čutijo in da se počutijo varno. In to so neki občutki, da tudi zelo hitro pridem do nekega bistva, da zelo hitro poimenujem. Zdaj ne vem, zakaj mi je ta primer prišel, ampak je mogoče taka božična zgodba. En 20-letnik, pri 13 je bila grda ločitev, pri mami je ostal, mama ga je poslala, da pač sam še maturo bi mogel narediti, ampak da se mu je ustavilo, nima nobenega smisla, neki hod delati, pa vse skupaj brez veze, pa tako, in da je čisto zaskrbljena za njega. In pride ta fanta, in po moje pol ure pogovora sem ga jaz vprašal, kako pa je kaj odnos z očetom. In seveda imamo neke znanja, imamo neke, da rečem, hipoteze, ampak to je bilo seveda ključno za njegovo, to počutje, da ni imel stika z očetom, da je pač mama mu neko zgodbo oblikovala, kako ta oče se ni brigal za njega.
In pol je naslednjič sta prišla z očetom, se pravi, in ga je poiskal in ga je povabil na pogovor. In jaz mislim, da poslušal eno najbolj ganljivih zgodb očeta, ki je, bom rekel, ozavestil to, da ne bo delal težav, če se je mama pač odločila, da bo tako zgodbo o njem oblikovala, bo on čakal od tega svojega otroka, da bo enkrat mu lahko povedal. Ne? In mislim, se je pol zgodilo, da se je sin k očetu preselil, maturiral, dobil službo. Ja, mislim, ampak ne, mislim, te zgodbe so tako zelo so široke, zelo so kompleksne, tako da me je malo odneslo. Ja, kot sem že prej rekla, so dobrodošle in se mi zdi, da kar osvetlijo in dajo neko težo tudi temu mogoče bolj teoretičnemu, o čemer sva se zdaj v zadnjem delu pogovarjala. Zdaj, če se nekdo odloča za psihoterapijo, kako se odloči med terapevti, ki imamo vsi neke, bom rekla, svoje smeri delovanja, je modaliteta oziroma oblika terapije, psihoterapije pomembna za sam proces? Meni ni, zdaj ne več. No. Mogoče na začetku, kaj sem jaz, sem sistemski terapevt in ta način razmišljanja, ne, da pač znam videti v nekem sistemu neke silnice, kako se vplivajo. Ja, mi je pomembno. No. Zdi se mi pač, zdaj sta nekako dva tokova. Ne. En je ta, kako je možno preveriti, ne, se pravi z dejstvi utemeljeno, kognitivno-vedenska smer, recimo, ne, da rečem zavarovalnice, verjamejo v to. Ne. Ampak ne, jaz vidim tukaj eno težavo tega vzročno-posledičnega pojmovanja, oziroma to, da se skuša zreducirati ljudi pa odnose v neke, da smo roboti, da pač, ne vem, pritisneš to tipko in se zgodi to in je možno napovedati, ampak to pač ni res. Ne? In smo veliko bolj, da rečem, bolj pestri smo. Tako da pač ostale smeri, jaz jih jemljem kot neka orodja. In se mi zdi, da vedno več terapevtov tudi integrira različne, mislim, da to različna znanja in prakse, in da več ne trpamo človeka v neko modaliteto, v neko obliko terapije, ampak da jo bolj prilagodimo človeku, glede na to, kaj potrebuje. Jaz se spomnim, nekje sem bil na nekem izobraževanju, ko je en terapevt rekel, jaz sem tako kot tisti orodjar, ki pride z velikim tovornjakom, pa ima noter sama orodja. In pol pač vzame tisto, ki mu najbolj paše na dejansko stanje tam. In jaz se tudi nekako tako počutim. Pač je pomembno, da poznamo orodja, da sledimo razvoju, ki je zdaj res fascinanten, ne? In je luštno spoznavati nova orodja. Recimo zdaj, ne vem, mene čisto fascinirajo te somatic experience pristopi, ki grejo od telesa na čustva. In koliko lahko se že samo z drugimi telesnimi pristopi vplivamo. Ne. Mogoče kot dodatek, da veliko čustev skladiščimo prav v telesu. Ne? Zdaj pa mogoče še ta del, ki je zelo pomemben sploh v času, ko so stiske lahko še večje. Kdaj je treba nemudoma po pomoči in kam se lahko človek obrne, oziroma kam se mora obrniti, da zaščiti sebe? Velikrat so svojci tisti, ki so toliko zaskrbljeni, da posredujejo ali pa kar poiščejo pomoč, ali pa rečejo. Ne? Oziroma pač neki ljudje, ki jim je mar, na kateri smo navezani. Ne? Tako da jaz tukaj na to najbolj računam. Kdaj bom jaz šel
po pomoč. Tukaj je tako zelo dvorezno, da navadno smo do sebe zelo mačehovski, in si rečemo, se pa ni nič takega, ali pa se bom že. In kam konkretno potem napotimo kot svojci, kot bližnji prijatelji človeka, oziroma kam ga pospremimo? Ja, dve poti sta. Ena je, jaz bi rekel, uradna, da grejo ali k splošnemu zdravniku, ali grejo kar na, nujno psihiatrično na urgenco pomoč, psihiatrije. Na urgentno pomoč. To je ena pot, druga pot, zdaj je predvsej teh centrov za mentalno zdravje na novo formiranih. Skratka, to so vse neke, da rečem, uradne poti. Drugi tok je pa, da začnejo iskati preko znancev, prijateljev, a ste imeli kakšno podobno izkušnjo, a mogoče veste za koga. Iščejo na ta način, spet tretji se naslonijo na Google, pa vtipkajo in pol dobijo pač razne naslove, ki so verjetno spet zmedeni, da morajo zbirati. Tako da, kaj pa vem, tukaj se mi zdi, vse mogoče vseeno oblikuje. Zdaj pač govorim iz sebe. Jaz po nekih 30 letih delovanja na tem področju mislim, da sem prepoznan in da ljudje pač pridejo ali pa pokličejo zaradi neke prepoznanosti, zaradi nekih najmogoče referenc, nekih objav, nekega preteklega dela in tako. Lahko pa najbrž zaključiva ta del s tem, da kadar je pač stiska akutna in kadar zares nekdo ne vidi smisla življenja, se je nujno obrniti na urgenco psihiatrije. Absolutno. Okay. Zdaj, ali obstajajo kakšne enostavne strategije samopomoči za soočanje s čustveno stisko? Veliko se govori o tem, veliko se piše o tem, o raznih metodah, o katerih sva že prej nekoliko. Jaz ne verjamem skratka, ne verjamem, da smo ljudje bitja, ki se jih da dresirati. In meni vse te, 7 korakov do 3 koraki do 5 poti, 3 najhitrejše, kaj pa vem, me nekako odbija, ker se mi zdi, da v tem načinu življenja, kjer je treba vse tako na hitro, ker je vse tako zelo instant. Tudi poslušati, morate snemati najmanjka minuto, ne moš kaj več povedati. Se mi zdi, da vse tako, smo pod enim takim pritiskom, jaz bi rekel, nekvalitetnega življenja. Meni je življenje veliko bolj pestro. Če rečem že kaj pomeni imeti stik s sabo, kaj pomeni zavedati se sebe, svojega notranjega dogajanja, zavedati se svojih potreb. Kaj so zdaj potrebe do sebe, potrebe do odnosov, kaj so sploh dobri odnosi, kaj je sploh to zdaj duševno zdravje, kaj je moje notranje ravnovesje, kaj je čustvena regulacija, kaj so moje veščine za to, da pač lahko kvalitetno živim, kaj sploh je pojem kvalitetnega življenja. Mislim, tudi zgubila se bova, če bom nadaljeval, in ne znam to zapakirati v, da rečem, 5 nekih momentov. Ja, meni je zdaj všeč, da nisem dobila odgovora na to, da ste mi postregli z nečim drugim. Predvsem me je to nekako spomnilo, koliko je pomembno to raziskovanje samega sebe in da vse, kar so neke strategije in 3 koraki do nečesa, je v bistvu čisto kontradiktorno temu zares globljemu raziskovanju samega sebe, kjer pridemo do nekih globljih uvidov in
seveda tudi potem nekih procesnih sprememb. Ja, to je proces. Mene fascinirajo, fascinirajo me modreci, ki dajo v neke 3 misli, ampak to niso neki recepti, to je nekaj, kar rečem, zgoščenost celega življenja v neki misli, recimo. Je to drugače kot pa 15 minut na dan delajte počepe, jejte, to pa to, recimo. Albert, kako pa vi ohranjate notranji mir in neko širše zadovoljstvo? Imate mogoče kak namig za to? Ali pa če podelite svojo izkušnjo? Ja, recimo, če pogledam moj današnji dan, ja, to sem rekel, vnukinja me je čist, da rečem, predstavlja v neke nove dimenzije. Jaz bi rekel, da doživljam eno strašno ljubezen. Da sem v stiku dejansko z tem, da je ena sama ljubezen okoli nas. In to mi je en tak vir. Druga stvar, ki mene polni, je, da v bistvu ozaveščam in hvaležnost za to, kar mi je dano, in mogoče tudi neko veselje. Tako da to doživljam, in ko peljem psa na sprehod in ko gremo v Bohinjo tam po mojih poteh in si rečem, mislim, to je najlepši del sveta. In ko sem na vrtu in ko nabiram od čajev do gob, glasba mi je recimo ena taka velika inspiracija. Po 30 letih sem si spet kupil koncertno harmoniko in zdaj vadim tako, kot v srednji šoli. In se ukvarjam s tehniko. Ampak ja, to me napolnjuje. In ja, seveda ljudje, bližnji ljudje, ki pač, s katerimi živim in delim in lepo, in težko, in pač vse, kar življenje prinaša. Albert, jaz se res iz srca zahvaljujem in sem hvaležna zdaj za ta najin pogovor, ki se mi zdi, da je lahko ena taka krasna popotnica v te decembrske praznične dni. In predvsem se mi zdi, da ste obogatili ta naš pogovor in vsebino s tem, da ste podelili izkušnje, ki so zelo bogate. Hvala lepa za tale pogovor. Ja, hvala za povabilo. Ne gre, kar je dobrega, naj se to širi. Tako, se strinjam. Podcast Zadihaj ustvarjamo z namenom, da vzameš od tega kaj koristnega zase. Upam, da je bilo danes tega kar največ in te vabim, da se nam pridružiš v naslednji epizodi.